Laboratorij se ukvarja z preizkušanjem materialov, z preizkušanjem in razvojem konstrukcijskih komponent in z testiranjem teh konstrukcijskih komponent, ko so izdelane in ko so v redni proizvodnji. Za različne proizvajalce strojne opreme, konstrukcij se ukvarjamo z razvojem optimalnih konstrukcij, se pravi zmanjšanjem mase, z povečanjem nosilnosti, povečanjem življenjske dobe. To se pravi, da vsak, kdo naleti na težavo v svoji proizvodnji, da njegov izdelek ne izpolnjuje normativov, standardov ali posega po novih materialih v neraziskano področje, potrebuje en support, torej podporo za razvoj novih izdelkov iz novih materialov. Začelo se je v bistvu z proizvajalci jekl, z proizvajalci izmetnih sistemov, kasneje tudi z proizvajalci strojev in naprav, tako da je kar širok spekter sodelave. Nadogradili smo vse to skupaj tudi z numeričnimi raziskavami in modeliranjem, tako da dejansko laboratorij poleg tega, da eksperimentira z nosilnostjo, tudi zdaj se selimo na sam teren, praktično želimo, da same naprave med samim obratovanjem preizkusimo in testiramo, zato tudi razvijamo ustrezno opremo in na ta način dejansko zaokrožimo celoto, torej od ideje, od izbire pravilnega materiala, pa vse do končnega izdelka v samem obratovanju. Industrija, torej, ki nas kontaktira, je različna, so to proizvajalci konstrukcij, to so tudi vzdrževalci elektromehanskih sistemov, energetskih sistemov, to so tudi razvojniki v podjetjih, bodisi podjetje, ki se ukvarja z jeklom, z kovinskimi materiali, kot tudi z ukvarjanjem umetnimi materiali. Do zdaj smo patentirali 4 patente, sicer zadnji pred 9 leti. Želeli smo in pričakovali, da bo od teh patentov se dobilo tržno zanimanje. Reševali so se v bistvu ključni problemi nosilnosti, zagotovitev in preprečitev porušitev, lomov, vendar za konkretno aplikacijo, masovno proizvodnjo tega ni bilo. Torej, podjetja so nekako ostala bolj na to bi želeli imeti, to bi bilo fajn, vendar očitno na trgu, da bi s tem ustvarjali dodatne vrednosti, sama niso imela neverjetno interesa nadaljevati v tem razvoju. Imamo precej partnerjev, ki so dejansko z malimi problemi, če tako lahko rečem, torej določeni samo standardne meritve, do partnerjev, ki postavljajo zahtevne raziskave. Predvsem pa si želimo ravno takih partnerjev, da imajo zahtevne, kompleksne raziskave na daljši rok, ki zahtevajo celovito rešitev, torej tudi angažiranje ne samo naših laboratorija, tudi drugih strokovnjakov in dejansko to so prave raziskave, na katerih lahko temeljimo neki razvoj v gospodarstvu. Sedanje raziskave ugotavljanja in reševanja posameznih detajlov in problemov ne prinašajo tako velikega finančnega učinka podjetju, kot pa eno kompleksno na novo, recimo zasnovane izdelke, na novo zasnovane konstrukcije ali pa vozila, različne izdelke, ki jih eno podjetje samo rabi. Torej, predvsem potrebujemo podjetje, ki bi se iskalo partnera za dolgoročen razvoj. Mi imamo 4, smo tukaj v polnem delovnem času zaposleni, imamo še 2 sodelavca z delnim časom oziroma 3, tudi iz tujine. Imamo strokovnjake za različna področja, od vibracij, elektromehanskih meritev do strokovnjakov za stroje, naprave z dolgoletnimi izkušnjami v praksi, ker smo videli, da je ravno to detalj, ki ga potrebujemo tukaj na fakulteti, ker smo se večinoma zaposlili takoj po končani
fakulteti oziroma izobraževanju. Laboratorij ima relativno dobre rezultate, tudi sodelavci publicirajo tudi v dobrih revijah, tako da imamo tudi citatov, imamo tudi vsakoletne članke v revijah v zgornji polovici, če ne še više. In s tem dejansko ohranjamo ta stik z mednarodnim akademsko sfero, čeprav je sama aplikacija, torej strokovno delo, nekako v razkoraku z tem pri nas, ker tehnologija v naši industriji dejansko ne posega oziroma ne potrebuje nekih vrhunskih akademskih rezultatov, ampak bolj take hitre, enostavne in poceni rešitve.